Skupno v obeh dneh pričakujejo okoli 1500 tekačev. Primož Koben, ki je sicer rekorder proge, letos ne bo nastopil, saj se bo v popolnosti posvetil v vlogi organizatorja. Letos je zelo, zelo dobra udeležba. Pričakujem sigurno rekord proge v moški, najbrž tudi v ženski, čeprav imamo v ženski že zelo, zelo dober rekord. Sem zelo vesel tega, da imamo dobre predstavnike. Spremenjena je tudi trasa novomeškega polmaratona, ki bo vključevala novi brvi v dolenjski prestolnici. Polmaratonska trasa je letos hitrejša, manj vzponov je, bolje ravna speljanja je v Breki, Krki proti Straži in nazaj, jaz mislim, da je zelo hitra. Prireditve se bodo udeležili tekači iz 10 držav, tudi iz pobratene občine Bihač. Ja, pomen prireditve je sigurno velik. V tem jesenskem času je to gotovo največja športna prireditev pri nas. Vsako leto pripelje tekače, bom rekel, od blizu in daleč. Mislim, da se ta pozitivna energija, ki je vse skozi okrog organizacijske ekipe, zelo lepo prenese tudi na tekače. Prireditev je sicer zasnovana tako, da je namenjena tekačem vseh starosti in sposobnosti. V vseh teh letih je postala ena najpomembnejših tekaških prireditev v Sloveniji.